pred zadnjo, ok, samo en mi lahko prihti. Številka 2, vzpon in kronometer, to zadnji na majico, tu pod sedež, tu pod spredi na balanco. O, živo. Greš na boje? Ko kaže. Taka velika prireditev ratala in to v enem letu. Danes je tudi Zasavska gora. Sem bil že prej prijavljen. Enkrat prej bi mogla biti, pa je bila predstavljena na danes. Čas, to domači tekma. Ja, vse je to pa. Pa vse sem že plačano imel tam pa. Dober dan vsi skupaj. Vse ogrevamo za prvi del Cankarjevega pokala, to je vzpon na Ulovko. Tu je 15 minut do Klanc, nekje 4 posta. Je toplo, brez nekih oblačkov. Vzpon na Ulovko je dolg 7,15 km, od tega je 1 km zaprte vožnje. Višinska razlika je 370 metrov, to pomeni, da je povprečen naklon 6,5% in maksimalen malo čez 10. Možda je, koliko smo zmerali. Ti se ukvarjaš z vsemi okolja. Tukaj se je dirka uradno začela. Na začetku je bila gužva in ker nisem štartal čist spredi, sem iskal vsako luknjo, da bi lahko kakšnega prehiteval. Ko sem prve 3 minute prehiteval po levi, in zapiral luknje, ki so se pojavile. Na tem delu se je mene grupca 4 kar dobro držala, tako da je bilo vmes tudi par menjav. Pa čeprav so bile kar kratke. Ujeli smo naslednjo grupco, kjer sem se jaz imel šparil naslednjih par minut. Potem smo pa videli tole. Hop! A sta zapela? Očitno je z enim zapel in padel. Tukaj sem naredil pa kar veliko napako, ko sem ostal za tem. Mislil sem, da bo zaprl luknjo, ki jo je naredil, ampak pa se je ta luknja kar večala in takrat, ko sem skočil, je bilo enostavno prepozno. Ostal sem sam in tukaj, dobrih 300 metrov pred ciljem, je hotel en mene ujeti, tako da sem povečal tempo in dal, kar se je še dal, vse do cilja. Treba pametno delati, ja. Pa se tam zadel, ali zapel ali kaj je? Ja. Ja, ure padel noter v grado razbil. Malo, je kar nas ne zvozil in kako je prišel, pa nekaj gledal in neče to noter. Kam? V Jar. Štartal sem te še gledal, pa se lik pol večke luknje naredil. Ne, pa dolgo nisem videl. Jaz to veliko obrnem. To obrneš okrog? Ja. Svaka čast, sem to spravil, pa zgodba, za nazaj vse pogledal, kaj je pa došel na kronometre. Ja. Lega. Ajde. Olimpija, mislim Maribor. Prvi del je končan. Končal sem s časom 14:58. Tu je zadostovali za 6., 7. mesto. Zdaj imamo pa še dobri 2 uri časa do samega kronometra. Bolih prav. Malo gaga to klanc in teta. Zdaj konc koncev je dosta vsem. Prevlekli smo se. Že gremo na štart kronometra. Štartam 13:46, torej predzadnja. Trasa je dolga 10 km, v eno stran je 2% vzpona. Kakor pa sem tudi šel, je kar fajn veter za v klanc.
tako da za nazaj bo kar treba malo bolj pritisniti. Danes nimam kronometrce, kakor lansko let, tako da sem lepo na cestnem, brez aerobaru. Ciljam nekje 15 do 17 minut. 4, 3, 2, 1. Kaj? To je drugi del Cankarjevega pokala, kronometer Podlipa. Kot sem že omenil, je dolžina trase 10 km in na 5 km je obrat. Skupna višinska razlika je 71 metrov, od tega je več ali manj v prvem delu trase, kjer je tudi veter v hrbet. Zaradi vzpona, ki je bil dober 2 uri nazaj, sem že čutil, da moč ni tam, kjer bi mogla biti. Tako sem se odločil, da bom držal nekje 280 W in po slabih 5 minutah me je že prehitil edini, ki je bil še za mano, kar me je zelo presenetilo. Prehitil me je, da sem stal prmah, a nisem bupal, ker sem vedel, da je zelo močnejši od mene. Tukaj smo prišli na najbolj strm del te trase in do lanskoletnega obrata tukaj pri belem kombiju zaradi lanskega dela na cesti. Od tukaj se trasa malo spusti in potem počasi povzpenja do obrata. Lahko rečem, da sem obrat kar dobro speljal. Od tukaj za nazaj je šlo pa zelo hitro. Na tem ovinku se nisem upal ostati v kronometrski poziciji. Čez edini klanček za nazaj. In hitro s stalno močjo do cilja. Bo 15 minut. Nice. Se lahko z vami film? To, da velim. Kronometer sem končal s časom 15:00. To je zadostoval za 8 mesto v kategoriji. Upam, da ste uživali. Naročite na kanal in se vidimo naslednjič.